Mateja, hvala. Ne? Vidim, da si ko profesorca stojiš, veš, in oni so nižje od tebe, veš, oni so nižje od tebe, Mateja, veš, ti visoko gor, ne? Tako da te vsak sliši, super, ne? Jaz bom kar sede govoril, vse vas lepo pozdravljam, hotel sem samo povedati nekaj na temo požarov. Jaz bi želel, da te informacije vam predam in da vi imate pravilen vpogled in uvid v vso stvar. Kaj se mi moramo zavedati? Mi se moramo zavedati, da so tako imenovane temne sile oborožene z vsem živim in da ta tehnologija, ki je nam dana na uporabo, je v bistvu zastarela že pred 70 leti. Nam je pa prezentirano kot nekaj hajdi-haj, howdy-how. Ta trenutek geoinženiring izvaja vse, kar izvaja po celi zemlji, v bistvu pod kontrolo, pod algoritmi, pod programi superkompjutorjev, ki so povezani direktno na kvantni kompjuter. Te informacije ne boste nikjer mogli dobiti, kajti to je, kar vam predajam, moje, posledica mojega razvojno-raziskovalnega dela. Tako, česa se v bistvu mi moramo zavedati? Moramo se zavedati, da je ta kvantni kompjuter direktno povezan z vzporednim vesoljem. Od tam črpa informacije, tako da milijarde informacij steče manj kot v eni sekundi in koordinacija poteka vse do, vzemimo teh najnižjih, najbolj primitivnih orodij in orožij, ki jih imajo, se pravi avioni, na katerih so ekipe za, kako se že to imenuje, za digitalno bojevanje, in vsa orožja, ki so na tleh, posebno na gorskih verigah. Ko vi vidite te Doppler radarje, kako so postavljeni po gorah, morate vedeti nekaj, te informacije tudi nihče drug ne more iznesti, še. Ko vse te mašine na gorskih teh verigah delujejo, se moramo mi zavedati, da so vse te gore polne silicijevega dioksida in okolikor delujejo usklajeno, ne morejo pa brez kontrole kvantnega kompjuterja, potem kompletne te verige, Alpe naprimer, ali pa Pireneji, katerekoli verige, enostavno one sevajo te frekvence, ki jih povzamejo od njihove mašinerije. Evo, tisti, ki me spremljate redno, lahko tudi vidite, jaz sem že večkrat to v svojih javljanjih v živo poudaril, pa vidim, da ljudje še ne razumejo, dobro bodo že. Zdaj se pa gremo obrniti na požare, gremo narediti analizo, če ste za to, požara na Krasu. Požar na Krasu je bil karmičnega porekla. Zakaj? Zato, ker karmično ni čisto področje. Naprimer, po požaru se je pokazalo, da je tam bil v tistih gozdovih not skrit srp pa kladivo. Zgoraj nad požarom ste sami videli, da je požar samo do ene linije, naprej gor piše na veliko Tito. Zakaj je bil sprožen ta požar? Sploh ni pomembno, kdo ga je sprožil, kajti temni ne bodo ničesar naredili, da bi oni karmično odgovarjali za zlo, ki ga počnejo. Ta požar je bil namerno sprožen zato, da gre v luft ves eksploziv na tistem področju, ki je ostal od prve in od druge svetovne vojne, in eksploziv, ki je bil tam shranjen po drugi svetovni vojni. Se pravi, da so žrtvovali rastline, drevesa, grmovje in tako naprej, zato da je vse tisto počiščeno. Tam je bilo pobitih ogromno ljudi, tako med Prvo svetovno vojno,
kot med drugo svetovno vojno in po drugi svetovni vojni, ko je ta komunistična drhal delala čistke. Ne? Tako da se je v vsakem zlu je nekaj dobrega, to vam hočem povedati. Tako da je to zdaj čisto področje in Rotarjevo in kompletno ekipo mi moramo podpreti, da tam ponovno zasadimo življenje. Tako da ni vse tako, kot si mi predstavljamo, ne? Se niso tako neumni, da bodo z avionov pa iz teh, kak se jim že reče, Mateja, pomagaj mi, iz dronov in z drugimi stvarmi, kar tako bez veze iz neke zlobe delali požare. Ne? Če ste vi, če imate raziskovalno žilico oziroma raziskovalnega duha, dajte malo naredite kak bi rekel, analize požarov, pa boste videli, da se požari pojavljajo, pa tudi potresi, samo na karmično spornih ozemljih oziroma mestih. In tudi, ko spremljate te črne oblake in tako naprej, oni pobirajo duše, to lahko opazite, pobirajo duše, ki so ostale med svetovi, se pravi, ne morejo ne v nebo, pa ne morejo ne v temo. Tako da vse, kar obstaja, je bipolarno. In če vi to veste, ste na pravi poti. In tako da raziskujte sami, ne? Če imate čas. Ne? Mateja, če dovoliš, bom še glede samooskrbnosti. Lepo vas prosim, začnite intenzivno delati na svoji samooskrbi. Do zdaj ste poslušali predavanja, a ne? Vidim pa, da redki ste samooskrbni še. Vedite, da imamo pripravljene za budućnost tako projekte za brezplačno energijo, kot vse druge stvari, a ne? Vendar, če vi sami niste, kako bom rekel, grobo dvignili riti pa naredili, kar je treba, vam to, kar vam bomo mi lahko nudili pozneje, prav nič ne bo pomagalo. Tako da vas jaz želim spodbuditi, vsa potrebna znanja ste dobili, vse potrebne informacije ste dobili, sedaj pa mislim, da je pravi čas, da vsak poskrbi za to, da je samooskrben, čim bolj samooskrben, in da čim lažje prebrodi to krizo, ki je pred nami. V bistvu je to za nas izziv. Kriza je za zločince, zločinci so pa tisti, ki se nočejo zbuditi pa ozavestiti. Evo, toliko od mene, ne? Če bo še potrebno, se bom pa še oglasil. Evo, hvala.